Hej, tokrat preverjam spet živila, ki jih moram nujno porabiti za današnje kosilo ali pa mogoče za večerjo, da jih ne bomo zavrgli, ker hrana ni za tja en dan. In veste, da lahko največ za manj zavržene hrane naredimo kar sami, mi, doma? Sem se pa tudi pozanimala, kako za to poskrbijo v Lidlu, tako da pojmo pogledati. Se tudi vam že kdaj zgodil, da vam je zgnilo sadje oziroma zelenjava, kljub temu, da ste ga hranili na nekem hladnem, temnem prostoru? Ja, to se marsikdaj zgodi, zato ker je pogosti krivec zraven in to je jabolko. Jabolko namreč oddaja plin, ki pospešuje gnitje in zorenje, tako da ga hranimo drugje kot druga živila. Recimo, če imate krompir in jabolka, dejte jih ločiti na dve različni mesti, če se le da. In seveda jih uporabite čim prej. Dejte mi zaupati, kako pa vi uporabite jabolka, ki jih je letos res veliko in da jih ne vržete stran. Kaj vse naredite iz njih? Zelo, zelo rada uporabljam posode. Lahko so to steklene, lahko so to plastične in sicer za shranjevanje živil. Ker notri bodo živila res dlje časa zdržala. Predvsem to velja za kakšne redkvice, za sadje, zelenjavo. Date v posodo, v katero koli jo imate doma na voljo, zaprete, date v hladilnik in poskrbite na tak način, da boste še dlje imeli živilo sveže. Buče so eno izmed mojih ljubših živil v jesenskem in zimskem času, ker zelo dolgo časa zdržijo, če jih pravilno hranimo. Torej nekje v temnem prostoru, na hladnem, zdržijo veliko dlje kot recimo na pultu. Zato predlagam, da jim namenite neko mesto, da jih boste tam shranjevali in boste videli, kako dolgo v bistvu zdržijo. Torej, uporabite jih pa lahko za različne jedi. Me pa zanima, katera je vaša najljubša bučna jed. Ali to s hokaido bučo, z maslenko ali katerokoli drugo bučo. Priporočam, da si enkrat na teden vzamete čas in na hitro pregledate vaše omare in hladilnike in date živila, ki jih je potrebno uporabiti čim prej, spredaj. Torej, tudi če je to v omarah ali v hladilniku, date ta živila spredaj. Tako vsakič, ko odprete hladilnik ali omaro, veste, aha, to moram porabiti. Vsak od nas lahko poskrbi, da je manj zavržene hrane, imajo pa tudi v Lidlu marsikater način, da je teh zavržkov bistveno manj tudi v trgovini. Da do presežkov ne prihaja, imajo v Lidlu sistem avtomatskega naročanja. Torej, poteka nek izračun, koliko živil je potrebnih imeti na policah, da so police še vedno dovolj polne, optimizirani pa so tudi morebitni presežki, ki bi ostali po zaprtju trgovine. V primeru, ko na policah ostane še vedno uporabno sadje, zelenjava, mlečni izdelki ali drugi pekovski izdelki, grejo v sklopu projekta Donirana hrana k humanitarnim ustanovam po vsej Sloveniji. Zelo me je razveselil podatek, da hlajeni izdelki, kot so ribe in meso, pred rokom uporabe dobijo nižjo ceno, torej jih znižajo za 30%, ker so ugotovili, da je na tak način zavržene še manj hrane. Za manj zavržene hrane ni pomembna samo teorija, ampak tudi praksa. Praksa je tista, ki bo otrokom in vnukom, prijateljem, sorodnikom pokazala, kako lahko vsi skupaj zavržemo manj hrane. Zato je projekt, ki je nastal v sodelovanju z Ekošolo, Hrana ni za tja v en dan, en izmed ključnih, ki ga je osnoval Lidl, zato, da naučimo naslednje generacije, kako lahko poskrbijo doma v svoji družini, da bo teh zavrženih živil čim manj. Tako so letos izdali že 7. knjižico reciklirane kuharije. Recepte so večinoma prispevali otroci iz šol in vrtcev, ki so del projekta Hrana ni za tja v en dan. V Sloveniji 24. aprila obeležujemo Slovenski dan brez zavržene hrane. In to je še ena izmed pozitivnih praks, ko otrokom in vsem ostalim predstavimo, kako pomemben je zgled, da zavržemo čim manj. Ob mednarodnem dnevu ozaveščanja o izgubah hrane, o odpadni hrani, vam vsem želim, da bo čim manj zavržene hrane, zato pa hitro pojdite pogledati v omare, hladilnike, klet, garažo, kamorkoli že, kjer shranjujete vaša živila, da bo teh živil čim manj zavrženih. Se vidimo naslednjič v Bolje za okolje. Čau, čau!